Semitka, stara 34 let, v bistvu bi se opisala kot bolj mestno dekle z malo kmečkega pridiha. Po duši sem umetnica, v prostem času rada rišem, na platno, največ na nohte. Tetovaže obožujem, imam jih, če sem prav preštela, 8, ampak to je tako enkrat začneš, se ne neha. Kaki tipi so meni všeč? Mal izven okvirjev. Mogoče kak tatu, absolutno večji od mene. Vseeno mi je blond ali črn, mi je pa všeč, da ima lepo urejeno brado. Fantje, prijavite se in osvojite njeno srce.